Ja, mi pa hitimo naprej s hitrimi celicami. Letos pri njih veljajo nekoliko drugačna pravila. Vsak pravilen odgovor vam še vedno prinese 2 točki, če pa ste se prijavili in odgovora ne veste, lahko nasprotna ekipa s pravo hitro celico dobi ne 2, ampak 3 točke. Zato, lepo prosim, previdno. Pa kar začnimo, iščemo deficitarne poklice z letošnjega seznama deficitarnih poklicev, naprimer pek, gozdar in zidar. Na seznamu je letos kar 23 takšnih poklicev. Gremo k poklicu številka 1. Rumeni? Kamnosek. Kamnosek je pravi odgovor. 2 točki za vas. Gremo na naslednji poklic. Dimnikar je pravi odgovor, novi 2 točki za rumene. In še zadnji deficitarni poklic. Kar hitro pogledamo zadnjo hitro celico. Vijoličasti? Lektator. Lektator ne bo pravilni odgovor, rumeni boste vi poskusili. Lektor. Lektor tudi ne bo. Tole je bilo bolj praktično, elektrikar. Ja, mogoče imate v glavi električar, ampak tudi elektrikar je prava beseda za ta poklic. Dobro, drugi sklop predstavljajo vrste knjižnega dela, naprimer leksikon. Gremo kar na prvo knjižno delo. Vijoličasti? Slovar. Slovar je pravi odgovor, 2 točki za osnovno šolo Mengaš. Gremo k naslednji knjigi. Rumeni? Priročnik. Priročnik je tudi pravi odgovor. In še zadnja hitra celica v tem sklopu. Rumeni? Enciklopedija. Enciklopedija, Arne, je tudi pravi odgovor. Res je? V zadnjih hitrih celicah pa iščemo nekaj, kar izrečemo medtem, ko se rokujemo. Naprimer, dober dan, srečno novo leto, lepa frizura in tako naprej. Skratka, poglejmo prvo hitro celico. Rumeni? Vse najboljše. Vse najboljše, daš roko, rečeš vse najboljše, res je. Gremo naprej. Vijoličasti? Me veseli. Me veseli, a ne, ko nekoga spoznamo, ja? Tudi prav, 2 točki. In še zadnje rokovanje je pred nami. Vijoličasti? Moje sožalje. Moje sožalje, seveda. Tudi 2 točki za vas.